začel. Ok, React, najverjetneje je dobil prejšnji teden že JavaScript meetupu, pa je malo slišal o njem. Tako da ja, pa ne bomo sprašal, folk je navajen sprašati, poznate to, on ste delali, meni to vse. Tako da bom šel pač povedal svoje. Ok. To nek library, ni lih framework, ki so ga naredili pri Facebooku. No, oni pač imajo app. Tako in se ne morejo toliko zafrkavati, pa delati nekih frameworkov. Pač probali so biti čim bolj pragmatični, pa so nekaj razvili, kaj mi je pomagalo na obstoječem appu, po pedenati stvari. No pa naslov mojega talka je pač React loves Ruby, zato ker Ruby ni ta v resnici spet. Zakaj ne delaš? Ja, to je bilo samo tako, mogel sem omeniti za to, da ste mislili, jo, nekaj bo za nas. V resnici bo sam nekaj v JavaScriptu. Ja. Ok. Zakaj to ne hod naprej? Ok, to je v meni. To je vse. Zdaj pa PHP client, to je tak ful simple jezik. V bistvu je ful fajn, zato kaj lahko hodeš v bazo, brez da rabiš nek bundler ganjati, pa ne vem kva vse. Glavnem client je simple query. Vse je več ali manj jasno, kaj dela. Zdaj pa doskrat se še vidi, da folk dela kaj ta, če query odkrtimo, pač imamo ta Netscape in vso to moč, da lahko delamo, kar hočemo v browserju. In potem folk pač proba brati nekaj iz doma, pa se števati stvari, pa tako ne. Aj, sej ste že videli to, a kdo to tako dela? Daj, ne zdaj sam ka. Okay. Moram vprašati čez mirke. Mislim, tudi sam sem velikrat kakšno tako kod opisal, sam to res ni več cool, sploh zdaj, ker imamo fulajnih toolov za take stvari. Ja, pol včer sem ful dolgo razmišljal, kako bi dal nek primer, kaj delamo sploh danes z jQuery-om, ker pišemo razne špagete, tako. In sem razmišljal in še diral, kaj je bila dobra metafora, prispodoba ali pa samo zgodbica, kva počnemo s tem. In tako, prišel sem do Ediksa, ki se ti je razlil po celi knjigi, pa sem obupal, ker ne moreš jih preslikati vseh problemov v real life, ki pač ne gre. Ok. V bistvu, zakaj sem dal sploh prej PHP pa zdaj jQuery? Zato, ker v obeh primerih nekaj queryamo. Ne? S tem, da PHP saj šel v bazo, potem klical sam funkcijo, pa pač to, kar baza dobro dela, medtem, ko z jQuery-om tam nekaj lupati po tabeli, pa pol se števati, je tako veliko bolj messy. Tako da, ok, jQuery the dawn, not cool. Ja, nočemo imeti state v domu nikakor. Ok, tukaj sem hotel eno zgodbico povedati. Enkrat sem delal nek shopping cart, pa ful dolg nazaj, ne vem kaj bilo. Sem še zase pod dotnetom. In tako ne vem zakaj, ampak imel sem idejo. Tako, tam, ko si količino itemov povečaš, ne, recimo, da si dodal v kart nek artikel, pa hočeš pač sam posodobiti, koliko jih imaš, ali pa koliko imaš itemov zdaj v kartu. Ne. Jaz spomnil, da sem to tako naredil, da je šel jQuery pogledat na un element, pogledat, aha, tukaj je ta vrednost, in potem sem to parsel v integer, pa štel ena, pa potem spet nazaj pisal, to se inkrementira zdaj. Ker se mi zdelo, kako lahko delam, brez da refresham site, kako je to dobro. Tako da ja, sam to res ni cool. Ok, to je zdaj, kako ne bi danes to delal, mislim, to je, pač imajte sam state v objektih ali v čemarkoli.
Ne to z doma, brat. Ok, zdaj pa končno malo v Reactu. A skaj tako mod z prve, kaj to vidite? Čau, vas mi. Come on. Ne, sam tako. Ok, pa vam to povedi. Prvo imamo tukaj neko anotacijo, JSX. To je zato, da pol React zna. Juhu, miš pri ta. Zato, da lahko pišemo nek kao, HTML. Pa recimo, za koji klas ne, za koji ne klasa. Vse HTML imamo klas. To je zato, ker pač to se skompi... To se vse kompila pol v JavaScript funkcije in klas je pač reserved word in ne moš. Ampak večer manj pa pišeš HTML. No. Ja, to je hello world. Kaj ni nekaj znanosti. In pač skozi delamo komponente in pa jih tam gradimo. Lahko se nestajo neka drevesa in... Ja. Ko to deluje? V bistvu je tako kot nek game engine. Kaj skozi pač samo renderiramo stvari. Karkoli pač pride novega od podatkov, mi samo to setnemo state in React bo non-stop re-renderil. In on bo pač pogruntal, kaj se je vse spremenil, kaj mora on pa update. Tako da v bistvu je ful, ne vem, da si kdo delal špila ali pa moj poznan ta koncept. Pač kaj ne je bilo dost podobno, sicer fajn je, ker ni treba toliko v glavi držati enega state, ki je, ker ni toliko prepleteno. Tako da. Ja, v bistvu kaj najboljše pomagam ta simple koncept, ki že vsi poznate, vsi kaj delate pač z backendom, oziroma ste vajen generirati HTML na backendu, recimo kaj primer, ne. V Railsih pač naloadaš nek si nek objekt, tukaj imam nek client in pol to vržeš v view in to je vse pač ti veš, prišel je request, lahko tretiraš server ko nek stateless zadevo in prvi request pogledaš, aha, v parametrih hoče to, greš v pravo ruto, naložiš stvari, skalkuliraš, kar rabaš, zabašaš vse v view, pa pošleš, ne, in to je to. In nekaj že razmišljata, ne, kar si poslal in je gotovo. In v bistvu na podoben način lahko razmišljaš tudi v Reactu, zato ker vse, kar mu daš v propse pa state, to je pač nek skoder React pobira podatke, bo on zrenderiral in kadarkoli boš kaj spremenil, bo on sam pač v tistemu game loopu, ki sem ga dal za primer, to se pač se bo spet na nov klical render in bo sam v nespremembe tja vrgo. Tako da, s to razliko, kaj je meni še bolj cool, koliko je res gadno, da je kao JavaScript. Da imamo, pač, da se piše HTML v JavaScriptu, to je folko ful nek, fuj. Jaz pravim, vse v bistvu je fajn, ker tam v Railsih moraš odpreti ERB file, da vidiš, kva boš dobil, ne. Gle, imaš pa eno file, ni to lepše. tako da, ok, pol sem, zdaj, če ste na Railsih, imate ful simple za štartati nek jam, še dodate in to je to. Pa fajn je pa Reactu, ko ni treba zdaj iti tako. Folk je, zdaj bom pa mogel vse prepisati, ne. Ti imaš lahko, že ful HTML zgeneriraš na server side-u, mislim, pač, in pa sam postopoma neke komponente gradiš, ne vem. Hočeš kaj bolj interaktivnega in sam tisto prepišeš v React komponento, niti zdaj treba tako, ker če bi šel delati Ember app, zdaj bom pa vse prepisal, uporabim API pa nekaj, ne. Pač, kar se tega tiče, je ful fajn, za postopen upgrade. Ja, pa še primerjava z Emberem, kakor pravim, ne, Ember je tako, sicer fajn, sam to je res beast, to imaš, ful se moraš naučiti API-ja, ful ti prinese enih stvari, enih orodi zraven. Po manj, če greš greenfield type delati, je čisto ok, ne, pa če ti performance niso
najvišja prioriteta. Če bi rad veliko naredil, malo časa je po mojem en bar res zakon. Sem, če pa imaš nekaj obstoječega, pa bi rad malo izboljšal, tako postopoma, pa pa ti je React boljši. Recimo, sam, ko sem se igral z Reactom, sem se ful prej ga lahko naučil. V bistvu sem se mogel odučiti v primerjavi z Emberem, ko sem imel toliko enih konceptov, imaš rute, imaš template, view-e, kontrolere, vsega boga. Kaj imaš pač sam JavaScript, nič drugega ne, za naučiti se. Vse pol so še neke koncepti, kot je Flux, pa sam tisni noj. Ja, pomem pa nek demo, če mi ga bo ratar spraviti. Gledaj gor. Nisem to pravega linka kopiral, da je. Ful bo, tako malo bo na robe, mogoče ne bi smel iti na televizijo. A poznate Bionas? Upam, da se bo videl. Zakaj ne poje? O, šik. Ček, ja. Upam, da bo zdaj se slišal. To je samo neka zajbanca. Kaj me je dobro, če se malo skozi. Ta video spot tako najbolj hud na svetu. To je betono. Kaj je v bistvu sploh bil demo? Fora je, da sem pač delal nek tool. Kaj lahko daš YouTube video, pa spot daš. Neumne komentarje. No. To verjete ni bilo kaj dosti poudarjen. Ker jaz to sam gledam, je ful bolj carsko. To je pa to, no. V bistvu, če ima kdo kakšno vprašanje. Ne me praša, ali pa lahko tudi pa. Ja. A pol ta render se dejansko, ne vem, v določenih frekvencah izvaja ali pridejo podatke? Kadar... Ja. Že ne, mislim, da lafa znotraj tega request animation frame-a, ampak nisem prepričan. Pol pa on dela div. Div, da ja, je sem, vsega. Ja, ja. Ampak div pa dela v temu virtual domu, to je pa sam... Jaz si predstavljam, da nisem ga šel študirati, ampak kot je to nek JavaScript objekt, pol so pa nagruntil nek ful dober algoritem, ki ta div izvaja tako dosti hiter. In pol točen vidi, aha, v tem virtual domu se je pač na tem delu, v tem drevesu nekaj spremenilo, ok, trigger je pač re-render s tem novim, ja, nad tem novim virtual domom in pol se sam tam po-update-a, tako dela. Še koga, ja. Kaj je največji projekt, ko si delali v Reactu? V Reactu? Tole? Ne, sam to nisem, ja, ok. Kaj imam player, pa je pa začne kao editor, kaj to narediš. Tako da, ful mala stvar. Pol še zmerno poznamo na tega, kaj to v Facebook? A ja, tako, da ga ti poznaš, ja. A sad pa, ja. Programerov problem, pa bo že delal, ne? Ja, to je res, ja. Ja, ne vem, naredil sem nekaj večjega z Emberjem, pa če zdaj tako primerjam v glavi, sej tukaj manj stvari dobiš, ni tako, a ne, ni tako kot Angular pa Ember, ki ti ful stvari že data, imaš manj, sam pismo vse, mogoče moraš malo več tipkati, ampak pa malo lahko vse lih tako narediš, no, pa simple je tako za... Meni je bilo ful všeč, no, prijeti z Emberjem na to, tako lažje se mi zdi vse. Sam nisem ba nekaj volga naredil. Ok, hvala. Zato, ja.